Ok, mi gremo un arachidno. Pustia mi kota, ma ne mi kare nere tim planem. Fule fajn sonce, škoda, nismo šli že mal prej, ampak dve ure nam bo popala. Pa pismo rosno, no, dve ure bo popala, melo. Kako naj povem? Gremo se sankat, pa upajmo, da bo Inti spala, Sila se bo sankala, jaz bom pa knjigo brala, ker sem jo doma pozabila. V glavnem, poročamo, kako je, no pa ste te videli v nadaljevanju. Jo, folk, evo nas, danes smo šli na en tak potep, in sicer na Rakitno, ampak smo si malo drugače predstavljali, ko smo se šli sankat, kaj pa ni med za sankat. Zgleda pa takole, jezero, folk drsa, žive duše, tako da bomo pa šli, snega je pa ful, tako da bomo šli malo nižji dol, tam smo videli ob cesti ene take kucaličke lepe za sankat, pa smo po moje temu kempali, pa parkrat posankali, bo pa itak že tma, verjetno. Gremo sankat se? Ja. V glavnem tako zgleda Rakitna. Evo, tako zgleda tole sankališče od zadi. Parkira smo kar takole. Tako da to smo slučajno najdli, zdaj pa gremo parkat se spustiti, prejem bo tamo, ko pa pičimo. Beki bo pa... Čuvar, to vedno. Si pripravljena? Ja. Gremo, tri, štiri. Štiri. Model, nimam kondicije, sem cel prešvican in je mrzel. Fajn kucel je, lodi je tako malo, nič skoraj. Lepo je, čist luft je, sam kondicije nimam. Tako da bomo zih še pršali, ne si, ja bomo še pršli. Oh, shit! Čau, boš pol, si sem posnel, pridi. Pomak. Evo ga, to je to za danes. Najdeli smo teren, parkrat smo se spustili. Hudo, dobro smo se na sankali, tako da zdaj pa pičimo dam. In tam je. In definitivno še pridemo, ker je zakon. Sam upam, da bo še kaj snega letos. Pa bolj do povdne, med tednom bomo pršeli, sigurno. Povej mi, da me ljubiš, zbi seri v oči. Zapri oči, ne misli, da boža me tvoj glas. Zapri oči, na na na, pozabiva na čas.
Po štirje letni časi se spet obrnejo. Na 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 mu še bo lepo. Močno. Močno, ne vem, mogla bo zvadič. Evo nas, mi smo doma. Utrujeni, izmatrani. Asija, si izmatrana. Si, ne? Tako da, kam imaš to? Mikrofon. In ti je, mi bomo pojedali. Pa pa ne, kaj bomo naredili, v bistvu. Mogoče bomo kamin zakurali. A ne, Beki? Pa mogoče pride moja mat na kavo, bomo videli. Gač pa, bilo je cool. Samo ali prej bi mogel iti, pa moramo pogruntati, če je kakšna pot za to, da lahko še Beki z vozičkom kam gre. Ker to je bilo, ker tam ob cesti nekje en kucal, smo se kar zame ušturili, tako da. Za eno uro je bilo zakon. To je to. Še meni, kako imam za jest. Sve znamo snimo, kaj imaš ti obala za jest? Špagete, ja? Tuno, paradajz, pa papriko. Nice. Ajde, vidimo kako ješ. Bravo. Evo, tole imamo suho, ne suho, mrzlo krompir, ne. Kaj je to? Testeninska solata. Mrzla testeninska solata, stari, to je tako dober. Dorišenca, res. Po takem športnem dnevu. Kaj sem hotel reči, da se mi je ful dopadil en komentar, ki sva dubla danes prvi, ali pa drugi, koliko komentarjev ima, mislim, da je lih dva. In sicer, da je končno ena taka hiša v stanju, kakor je. Pač, da ni, ne vem, vse nekaj pofejkan. In dejansko, mi dva snemava čist, kakor je, nič ne snemava 500krat, razen če me sija prekine, potem začne še enkrat govoriti, nič ne ulepšujeva, ne vem, jaz se ne pudram, nič, kakor vidite. Malo si podočnjakce z kremco, ne hecam se. Tako da, če vam je všeč tak real life profil, mislim, kanal je to to. To bo najbolj realen profil na celem svetu. Tako da se naročite na kanal, da čim prej dosežemo enih 10 jurčkov, recimo še malo, še mečkan. Lik zdaj sem gledal, so ful zrastel followeri, že na 24 tisoč, mislim. 24, ampak lej, tako je. Vsak začetek je težak, tudi Kim Kardashian je vred imela nulo, pa ima zdaj nekaj koliko milijonov. Tako je, vse je enkrat začetek. Ja, to je to. Zdaj bomo pojedali kosil, potem gremo pa igrati, potem bo pa itak šla Sija že po tuš pa spat. Zdaj si ima, da ob 8 zaspi, kaj je hodila po mokucu tam. To pa bomo videli. Stokrat! Skor! Evo, mi se igramo. Korenče, korenče! Shit, lihta prav cajca v soklopu. Zdaj pa ni nobena. Vsi so še živi. Evo, igramo eno igrico, loti, karoti. Zanimivo je pa čisto, da čez mi jaz dobi Sija korenček. S temi zeci moraš pridati do korenja, a ja. Sija. In pol vrtiš tegale korenjota in so lukne. In pri vsakmo tem se lukne naredi in pol ali boš padel not, ali ne boš in pol moraš podkupovati igravce in ful zanimivo. Ne, se ne podkupuješ, ne. V glavnem zadnja je Beki. Dramatične scene, drage dame in gospodi. What the fuck? Kje smo pa zdaj bili? Ja, ne vem. Takole mislim, da. Oh, shit. Je, pa kaj si pa delal? Ja, noč, posnel sem dramatične scene. Ja, pa si dramatiko ti naredil. Evo, folk, to je to za ta dan. Mi smo pol zaključili naše zajče potovanje loti karoti, ker je spet sin v lukno padel in smo pa jo vse pospravljali, nekaj se ne gre več. Zdaj pa obe že spita, ura je, veš čez ena, ampak so zaspali ful hitr, ki so bile zmatrane. Tako da, to je to. Hvala za ogled, se vidimo v naslednjem vlogu. Ne pozabi se naročati, ne pozabi lojkot, ne pozabi komentirati.